Prediger Evangelia und Johannes Sohn. Ja sam resnična vinska krta i moj očev vinogradnik. U svakom nadiku na meni ti me rodi sa duhom strani i u svakom ti rodi sad očišćuje da rodiše već srdu. Vi ste že čisti zaradi besede ki sam vam je opovedal. Ostanite o meni i ja sa vas. Kako nadika ne more sama roditi sadu, če ne ostane na trti, tako tudi vi ne, če ne ostanete u meni. Ja sam trta, vi nadike. Dobro stane u meni, ja sam jen, ta rodi obilo sadu. Kaj ti brez mene ne morete stvoriti ničesar. Če to ne ostane u meni, da vrži oproč, kako nadikojem se posuši. Te mladike poverja i vrže ogen i zgodi. Če ostanete u meni i moje besede ostane u vas, prosite karkoli hoćete i se vam bo zgodilo. U tem je poveličan moj oče, da obrodite obilo sadu i postanete moji učenci. Kako je oče mene ljubio, sam tudi jas vas ljubio. Ostanite u moji ljubezni. Če se boste držali mojih zapovedi, boste ostali u moji ljubezni, kako sam tudi jas, kako sam se tudi jas držao zapovedi svojega očeta i ostajam u njegovi ljubezni. To je Kristusov evangelij. Amen. Človek povedal svoje mnenje. In zato je pomembno, da gradimo take prostore, kjer smo lahko nadite na vinski trti, kjer se ta sok Božje besede, evangelija, kjer se dogaja zrenje Jezusa, se potem kakor po žilah pretaka ta Božja milost, ki jo prejemamo v cerkvi, po molitvi, po zakramentih. In cerkev je orodje odrešenja. Ko beremo ta odlomek o vinski trti in nadika in očetu, ki je vinogradnik, nam je to poznano, ne? Prav je, da se vedno znova vprašamo, kaj zdaj to pomeni za nas, v naši situaciji. Je več teh sporočil, eno sporočilo tega evangelija je, da se to, kar poznamo, če smo povezani z Bogom, se po nas pretraka to Božje življenje, če se Boga oddalimo, če se zapremo za Božje milosti, potem smo pravzaprav mrtvi. Vsakom. Vendar, potem tukaj je tudi seveda eno vprašanje tega obrezovanja. V soboto sem imel mašo v italijanskem jeziku in tam v italijanščini je potara. In je razlika med porezati in obrezati. Eno bi bilo uničiti,
drugo je pa samo obrezek, zato da trta rodi še več sadov. No, tretji vidik tega evangelija pa, ki me je nagovoril, še nekoli do zdaj mi ni padlo to v oči, je to veselje. Se pravi, Jezus je trta, se pravi tisto strno, mi smo mladike, na katerih zraste sad, in pravi Jezus, moj oče, je pa vinogradnik. A zdaj reči, da je Bog vinogradnik, ne? Ker vino je znamenje veselje, mesijanska pijača, včasih so pili vino samo za praznike. To pomeni, Bog nam prinaša veselje. Bog je tisti, ki hoče, da smo veselje, da smo radosti, da ne tam, da smo neki mrki kristijani. In zdaj, če pogledam vse, če pogledam tudi na eni cirkvi pri maši, kako se obnašamo, vse mrko, tako. A kakšni kristijani smo in kako bomo mi oznanili veselje evangelije, če smo tako žalost. Tako mrk, tako, ne vem, neče mi šel črno, ne vem, tako naprej. Ne gre. In tukaj je bilo v preteklosti po Evropi jazenizem, ne, potem so papeži začeli čaščenje srca Jezusovega. Je tam ta, tudi ta tip srca Jezusovega, videl, v niši. In se mi zdi, da danes, ko papež Frančišek je razglasil jubilej Božjega usmiljenja, da gre pravzaprav za isto zadevo, ki seveda je že, kot si papež napisal v tej buli o Božjem usmiljenju, je že tudi Vatikanski koncil, že Janez 23, potem Pavel 6. Potem zelo močno je to naglasil Janez Pavel II. V svoje prošnje cedive se mi zarekordi. Se pravi, gre za to, da postavimo Božje usmiljenje je nad, če tako rečemo, pravičnost. To ne pomeni, da pravičnost ni pomembna, je in ostaja, vendar, če bi mi pristopili samo z neko pravičnosti, z nekimi paragrafi, zakon, pravili, zapovedni, potem smo v nevarnosti, da pademo v legalizem, v neko pravnično. In potem mi tako zviška, ne, pogledamo, ali sem dobro, da sem se pa na delo maši, on pa na hudi, je pa slab. Ne. In tukaj je ta, je zdaj pred kratkim papež imel srečno izgnanje, z nekim gibanjem. In so pa vprašali tudi o zaporu. Kako zdaj zapor, ne? Ko se ljudje znajdejo v zaporu. Kako iti do njih, ne? Ker pa še vedno pravijo, treba iti ven iz cirkve. Treba iti na periferije, treba iti... Pravi, rajše imam potolčeno in ranjeno in umazano cirkvo, ki se umaža po vreme ljudi. Kakor cirkvo, ki je čista, ki je zaprta, v svoj svet. Zunaj so milijoni, milijoni ljudi, ki rabijo pomoči, ki rabijo hrano. Jaz pravi, dajte jim vi jeste. Mogoče v tem ključu lahko razumemo tudi, boste obrodili veliko sadu, te besede, ki jih slišimo v tem evangeliju. No in tukaj se zame začne komplicirati življenje. Vse dokler si v cirkvi prenaši in tako, vse lepo, ma kako zdaj biti kristijani v svetu, v katerem živimo? Papež pravi, ne morete biti na balkonu in gledati z balkona dobro. Pejte, pomešajte se vmes. Tu je ta izziv, ki ga je ta papež prenesel tako razume tudi to leto Božjega usmiljenja. Ta teden, bom nekaj o tem povedal, sem
nekako premišljeval ali pa prebral nekako kakšen članek in tako. Me je nagovorilo, ker je ta teden kar po svetu dosti pohodov za življenje. Italijani rečejo marč, per la vita. Tu ne reče ogromanje, ampak pohod tudi zato, da je odprto za vse ljudi, tudi za tiste, ki niso verni ali kristijani, tudi za muslimane, tudi za druge. In ne vem, v Rimu bodo šli, tam se bodo zbrali pri Castel Sant'Angelo in potem neko pot bodo šli s transparenti seveda in tako naprej. Protestirati v bistvu in se zauzemati za življenje. In to že več let organizirajo, to ni prvič. To imajo tudi v New Yorku, imajo v Los Angelesu, v Ameriki, tudi na Slovaškem in tako naprej. In to, kar bom rekel, kar odkrito se borijo za življenje. Namreč kaj se je tudi? Ko rečemo, jaz sem trta mi mladite. Pa se vse vprašo, kaj smo res mi mladite. Ali smo pa tista, ne, tiste mladike, ki niso povezane več s trta, ki se posušijo in jih potem odrežijo. In tukaj smo tudi kristijani v veliki nevarnosti. Zakaj? Zato, ker ta dominantna kultura preko medijev, preko televizije, preko radija, preko javnega mnenja, prihaja tudi v nas. In eno tako področje, ki ga želim na svoj izpostaviti, je prav vprašanje življenja. Tam do, recimo, do konca vojne, tam do 1945, mogoče še kakšno leto potem, vse so bili abortusi, to je bilo že v času kontracepcije, da, že prej, že v kristusnem času, v času apostola Pavla, ko se ti Pavel govoril, da je to pomeni odpadok od vire. Ampak vsi so vedeli, to je upor. To je greh, sve ti pove. Da smo potem prišlo, tam okoli leta 50, to traja zdaj, razumete, to je zdaj 70 let. V 70-ih letih se je zgodilo nekaj nezaslišanega, kako smo mi, kako se nam oprali možgani. Namreč, kaj se zgodilo? Najprej so rekli, ja, ampak v posebnih primerih je pa treba narediti kompromis, je to manjše zlo. In potem je to se sprejelo v zakonodaju, in da smo prišli do tega, da je to pravica. Se pravi, če je pa nekaj pravica, nekaj vredno, se pravi, da je to nekaj dobro. Vite, ta pohod za življenje ima, gre za, se pravi, za abortus, potem za vprašanje eutanazije, za vprašanje potem tudi abortivne kontracepcije. No in zdaj po tem pojmovanju, ampak vidite, zdaj tukaj treba reči tudi, vsak človek je ranjiv, vsaka žena lahko to zapadne. In sami vemo, kako hitro padne. Pa še rekel tem mladim, ko greste v zapor, ne imejte se za boljši potem v zapor. Ni vaša zasluga, da vi niste prišli v zapor. Ampak to je Božja milost. Da niste pristali za to. Nismo mi nič boljši od onih, ki živijo lahko zelo gremo na dnu, ki so postali narkomani, ki so postali kriminalisti, ki še hujši kot ta kriminal, razne umori in tako naprej, še hujši so tisti, ki imajo kravate in izkoriščajo te mesne delice. To je še veliko hujše, to je koliko ogromno tega. In mi molčimo, mi gledamo z balkona dole
In smo tiho. Kristijani močimo. In če kaj rečeš, ti rečejo, da si ekstremist. In če bi še malo več govoril, te ubijejo. Tako je. Vidite, zdaj, tukaj ne gre za to, da bi obtoževali. Ker to hoče Papež povedati, je, je tukaj Božji usmil, ki je neskončno, ki je večji od vsakega našega greha. Samo ne moramo pa, ne moramo doživeti Božje milosti, če tudi ne priznamo greh, če živimo v enem takem stanju, ko vemo, da nekaj ni narobe, ko nas teži, vendar se ne odpremo Božji milosti. In zato je potrebno tukaj tudi vklopiti razum, vklopiti tudi razmišljanje, našo pamet. Ker Bog nam je dal razum, zato da z njim presojamo. In zdaj, ko rečejo, vse tiste par celic notro telesa matere, ne, zigoto. Tu ni človek, ne, tu je par celic. Potem embrio, tu ni človek, tu je neki skup celic. Čeprav vemo, da že po treh mesecih, če se namotam, so že vidne glava, roke, noge, vse. Vidite, tukaj je vzepove nasprotno znanost. Tolk časa so obsojali crkvo, da je obsodila Kopernika in da ni razumela Galileja. Pa zdaj pa znanost pravi, to je človek. In crkvo zagovarja znanost in zdaj so pa proti crkvi spet. Zato, ker zagovarja znanost. Ker kaj pravi znanost? Da je v trenutku spočetja, ko se semenčice prodre v jajčice, v tistem trenutku nastane nov DNK. DNK ki ni od matere in ne od očeta. In ima že vse zapis. Ima zapis, kakšno barvo oči bo imel, kakšno barvo las, kakšnega spola bo ta otrok. Vse to je določeno. V tistem trenutku spočetja je vse določeno in potem je samo še vprašanje, vprašanje razvoja. Vidite, zdaj rečejo, ja, ženska ima pravico do svojega trebuha. Ženska ima pravico do svojega telesa. Recimo, da je to, mi smo že rekli, da to ni materino telo. Mati gosti neko bitje svojega otroka v svojem telesu, ki pa ni. Ni on, to je nekdo drug. Ampak recimo, da ni to res. Recimo, da je to res del materinega telesa. Zakaj imamo potem zakon, da morajo delavci na gradbišču nosi čelade? In če ne nesejo čelade, so pa znovani. Ali pa zakaj se moramo v avto pripeti z varnostnim pasom? Če te dobi policija, da nisi pripet, si kaznovan. Če imamo pravico, do svojega telesa, do dela, kakar hočemo. Kar sicer ni res, to ni res. Ker če jaz sebe zadrobiram, otrpela kot moja družina, otrpela za skupnost. To ni res, da mi je spravica zadrobirati. Ampak pri nas je prišlo, ja je mislil, da imam svojim denarjem, ki naj vam žepu kar hoče. To ni res, to je prva zmota. Vidite, ampak tukaj ne gre samo za to, da je ta zmota, ne? Je zmota še v tem, da reče, to je moj trebek. To ni tvoj trebek. To je neko drugo bitje, ki je v tem. Vidite, in zdaj, to je ena stvar, neka, recimo, splav, potem eutanazija, ne bom zdaj šel eutanazija, kako poteka, kako je to nekaj dobrega, ne. V bistvu gre za to, da se znebiš starih ljudi, ki niso več koristni, in se jim da tisto lepo injekcijo, zato da bomo živeli v miru, da ne bo z njimi stroško. No in zdaj, to se zdi, ne, če tako razmišljamo, vse to je pa to je logično, to je stališče crkve, ne, ampak
vprašamo se, a kristijani res tako razmišljajo? Celo, bom rekel, duhovniki, celo kardinali. Kardinali v Rimu, ki vode določene kongregacije, nasedajo te ideologije. In tudi se javno govori že, da v cirkvi tudi so infiltrirani farmazoni. Recimo en, ki študira v bogoslovju, to je bilo v primeru še prejšnje države, se vpisal v partijo in rekel, jaz ne verujem več v Boga in bi se vpisal v partijo. Kaj je zdaj naredil? Naj izstopim iz semenišča? Ne, ne, sedaj ti moraš tam ostati. Ti si naš človek tam v tistem semenišču, boš poročil, kaj se tam dogaja. Te zdaj, pretekli teden, mislim, da je bilo, zdaj so v Milano odprli ta ekstra, to je dost lepih stvari, ne? Treba reči, to je dost lepih stvari, organizacija druženih narodov je dost lepih stvari, projektov, ki so zelo korisni, ma so pa določene stvari, ki so mdle, ki so proti Bogu, proti človeku. In tako je zdaj se zelo poudarja okolje. Ne? In se govori o vzdržnostnem razvoju, o trajnostnem razvoju. In to govorijo kardinali. V Vatikanu govorijo o trajnostnem razvoju. In o vzdržnostnem razvoju. Pa kaj je zdaj zatem? Če vzamemo tega Saksa, Jeffrey Saks, on se zavzema za trajnostni razvoj, pa to je združeno z abortusom in kontracepcijo. In kaj je teorija? Teorija je, da na svetu je preveč ljudi, zato je treba število ljudi zmanjšati, da bomo še kako ugodno živeli, da se bomo imeli lepo, da ne bo ta svet preveč zaseden, da ne bomo preveč zasvinjali. In vedi, tu deliš propagando, ko si je 20-30 let, vsi v to verjame. Nas tudi kristijani, tudi škofije, tudi kardinali verjame. Pa je popolnoma zgrešenje, zato ker v obzad je negativna podoba človeka. Spravi človek, ki uničuje svet, zato je treba tega človeka ubiti, zato da bo svet obstal. Pa v krščanskem gledanju, je en človek več vreden kot cel svet. In ni način, da bomo mi rešili okolje in ga ohranili čistega, do tem, da mi delamo abortost. In še druge stvari. Vite, to ni rešitev. To ni dobro. Potem še ena reč. Se reče, mi moramo našim zunanjcem pustiti svet tak, kot smo ga dobili. A jeste, kakšen bi bil svet, če bi vsi ljudje zapustili svet tako, kot so ga dobili? E, to ni krščanstvo. Krščanstvo je razvoj. Je potrebno ta svet razvijati. To je Bog dal že naročilo, ne? Obdeluj ta svet. Da bi imeli, ne, čim več oljčnikov, čim več, da bi uredili stvari. Če bi vse bilo tako, kot je bilo v času neandertalcev, jaz mislim, da ne bi bili ravno zadovoljni. Pa gre pa seveda za to, kako ta svet razvije. Tukaj se pa lahko potem tudi pogovarja. Janez Pavel II. Je rekel v leta 97, ta stavk sem si, oziroma to misel sem si izpisal, da bo tretje tisočletje napad na človeka. In tukaj se mi zdi, da lahko tudi prenova v duhu in druga gibanja ogromno napravlja. Zakaj je napad na človeka? Sem bil pred kratkim na obisku pri Alojzu Rebuli, tam pri zidanem mostu, in on je tudi odprl. Jaz prej nikoli nisem tega slišal. Ko se pojavi krščanstvo, smo začeli takoj
kristijanima padati znotraj rimskega imperija in jih pobijati in vse te stvari. Potem, ko se to pomiri, pride van islam, Bohamot. Zdaj, vidite, tukaj je že eno vprašanje. Angel Gabriel je oznano Mariji rojstvo Jezusa, da je to Bog, sin najvišnjega. Kako zdaj lahko Angel Gabriel pa Mohamedu narekuje Koran, v katerem pa piše, da se pravi za muslimane in Jezus ni Bog, je navadno človek, in Jezus ni vstal od mrtvih. Če s krščanskimi očmi pogledamo na islam, in tukaj se ne moramo slepiti, a to ne pomeni, da mi ne stopamo v dialog z muslimani, da jih nimamo radi, to ne pomeni, da je bilo nekateri muslimani, ki so zelo dobri ljudje, nekateri grejo v vrsto, zdaj da dajo življenje za kristijane, jih rešujejo kristijane in tako naprej. So lahko določeni muslimani veliko naprej vrst. Ampak če pogledamo na islam kot islam, je zanikan Kristusovega božanstva in zanikan je Kristusovega ustanjenja. In potem je Evropa imela z muslimani boji cel srednji vek. Tukaj v Kvapru je bilo enih 15 karabinjerov oziroma tistih stražarjev v mestu. Na potem, ko so začeli Turki napadati, jih je bilo 3000 pod orožjem in so bili vojaki po 11-12 let. Niso tu heci. In tudi sveti Frančišek, ki pa vsi predstavljajo kot človeka miru in ne vem še kaj, on je šel v sultan, da bi mu povedal stvari. Na tu nekako pozabil. No in kaj se zdaj dogaja? Glejte, zdaj se dogaja, da Organizacija združenih narodov sprejme določene politike in tudi vsi, vse vlade po celem svetu tu podpirajo. Tudi naša, tudi italijanska, tudi hrvaška. In tu so prav te stvari, ne? Ta trajnostni razvoj, tu je ena teh osnovnih stvari. No in ena, tudi kar se tiče se pravi življenje in družine, pa tudi porast homoseksualnosti, se pravi najprej se spodbujalo to homoseksualnost, potem so začeli pričati o homofobiji, kar je spet mrla, zato ker če jaz nasprotujem redefiniciji družine, jaz še nisem homofob. Ampak če jaz nasprotujem družini, oni bodo rekli, ti si homofob. A to ni res. To je laž. To pomeni ne razlikovati med temi dvemi stvarmi. In potem seveda, slednja stopnja je, da imajo homoseksualce pravice do zakonske skupnosti kot heteroseksualni pari. In še ena stopnja naprej, ali pa nemo reči tisto, kar pa vse to se za kako bi rekel, se dal paket in se naredi, da bo to trajnostno. Je pa vzgoja za gender kulturo. To je pa neka nova kultura, ki pa reče ni važna biologija, ni važna narava, važna je kultura. Kaj se jaz počutim? Zdaj imate že po svetu, da nekdo pride in reče, jaz sem se odločil, da bom ženska. En moški pride na dramatično rak, reče, da sem ženska. Sem preštudiral in zdaj jaz hočem biti ženska. In mu spremenijo spol. A pazite, niti ne gre na operacijo, niti ne gre na kirurški poseg. Neč. Ampak on se čuti ženska, kaj hoče reči? Hoče reči, da ni važna biologija, važno je, kaj se jaz počutim. Zdaj treba razbiti te stereotipi, ki so. Ker tu so stereotipi, ki so bili tisočletje, da ženska mora biti taka, moški mora biti tak. Ni res. Jaz sem moški, pa se lahko obnašam kot ženska, sem ženska.
In imam to pravico, ker človek mora biti svoboden in mora biti svoboden tudi od narave, tudi od biologije. In tu se prikaže kot neko vrstno napredno zdaj, kot eno civilizacijska pridobitev, se pravi, ne? Ampak gledajte, to je napad na stvariteljski načrt. To je točno to, kar je rekel Janez Pavel II, sveti Janez Pavel II. Da po tretje tisočletje napad na človeka. Pa, če na človeka tudi na Boga, na stvariteljski načrt. Ker če gremo še tam, sem končal, muslimani, potem, ko nekako muslimani so ostali od meje, kje so muslimani, ki je Evropa, vse začne razsvetljenstvo v Evropi. Razsvetljenstvo ni zanikanje Boga. Ampak je Bog, ki je daleč, Bog je ustvaril svet, ima zdaj svet pustil in zdaj smo mi tukaj, mi odločili. Bog je kot en urar, ki je naredil uro, ima zdaj moramo pa mi to uro navidati. Boga ta ura ne briga več. Bog se za nas ne briga, mi smo vršili ta svet, in ljudje sami moramo se organizirati, ker smemo tukaj, vidite, jaz sem trta, vi pa dite. Zanikanje tega. Potem gremo naprej, pride francoska revolucija. Tudi francoska revolucija ni zanikanje, ampak je napad na cirkev. Mi treba uničiti cirkev, Bog je, vse lahko sam veruje Boga, ne. Mi treba cirkev in duhovno. Potem gremo eno stopnjo naprej, pridemo do marksizma. Marksizem je ateizem. Je zanikanje Boga. Mi bomo organizirali življenje brez Boga. A to niso ateisti, veste, to je bilo 3/4 sveta stvari v tem. Rusija, Evropa, Južna Amerika, Afriške države so bile komunistične. Pravi, tu je napad na Boga. Gledajte, tudi to hudičo ne uspeje. Tukaj je odzad za tem je hudič. In zdaj, kaj ostane? Zdaj ostane napad na Božje stvarstvo, na to, kar je najbolj sveto. In tu je odnos moški ženski. Tu je spornost, tu je... In tukaj je zdaj ta... Tukaj se zdaj odvija ta boja. Uničiti to preko genderja, preko abortusa, preko vseh teh poskusov. In ustvariti pravzaprav neko novo kulturo. Vidite, napad na Boga je tudi napad na človeka. Če zanikamo Boga, zanikamo človeka. Jaz sem trta vidna vidna. Z mene ne morete ničesar storiti. In tukaj zdaj papež Frančišek pravi, kakšno kristjanstvo ste? Na balkon, gledajte dol. Že pomladim, ki so vprašali, kaj pa politika, mi kristjani ne grejo v politiko. In je, če čutiš tako klic, daj, ma se boš umazal, da šmerko zašel na napačne poti, ma Bog bo s teboj. Rajši nam ranil na cirku, ki gre med ljudi, to ni nobel. Škofa on je fed. On je šel in rekel, pet je z mano. In te ljudi iz cirka je ven. In ko so prišli pred cirka, je rekel, zdaj pa pet. No, tam, na delovno mesto. Mi vabimo, vidite, tu je še zmota nas duhovnih, ne, da vabimo ljudi v cirku in tukaj se ostali. Ja, cirkvi dobiš hrano, dobiš moč, dobiš zakramente. A potem treba iti tudi ven. In vidite, tu je zdaj, zakaj nas je sram, da smo kristijani? Zakaj si ga upal? Ne? V Rimu bojo zdaj v nedeljo jaz bi kar šel v Rim. Imeli pohod za življenje. Prišli po ulicah Rima s transparenti in bojo povedali, mi smo kristijani, mi gledamo tako na stvari. In mi se zauzemamo za to in to in to. Pač smo demokratični, zakaj bi se to povedali?
se zahvaljujem, ker prav sem začel to dano, da tudi v Kopru, tudi še pri nas v Sloveniji, da je še vedno ena skupina, ki po moje ni tako majhna, ljudi, ki tako razmišljajo, ki hočejo biti nadike na Jezusu. In se mi zdi izredno pomembno, da zato prosimo, da bi to bili. In tudi, da se Bogu tudi zahvalimo za vse milosti, ki nam jih daje. Preizkusil sej, si me in me poznaš, poznaš moje sedenje in moje ustajanje, oddaljš razumeš moje misli. Opazuješ moje potovanje in moje počivanje, z vsemi mojimi potmi si se znanja. Zares besede še ni na mojem jeziku, glej ti, Gospod, si jo spoznal v celoti. Zadaj in spredaj me oddaljš in na me polagaš svojo roko. Prečudovito je zame spoznanje, previsoko je, ne morem ga doseči. Kam naj grem pred tvojim duhom? Kam naj zbežim pred tvojim obličjem? Če se povzpnem nebesno, si tam. Če si pripravim ležišče pod zemljo, si zdrav. Če bi dvignil peruti jutranje zarje, če bi prebival na koncu morja, tudi tam bi me vodila tvoja roka. Držala bi me tvoja desnica. Če bi rekel, vsaj tema me bo zdravila, svetloba okrog mene se bo noč spremenila. Tudi tema bo pretemna zate. Noč posvetila kakor dan, kakor tema, tako svetlo. Zares, ti si ustvaril moje ledvice. Zato sem izbral ta odlomek. Se pravi, že v stare zavezi, vežmo, da je to nastalo 500 tisoč let pred Kristusom, a to je sam en primer. Najdete pri Makabejci, pri preroki. Tema je ogromno, se podpisal. Poslušajte se. Zares, ti si ustvaril moje ledvice, me stkal v materinem telesu. Zahvaljujem se ti, ker sem tako čudovito ustvaril, čudovita so tvoja dela. Moja duša to dobro pozna. Moje kosti niso bile skrite pred tabo, ko sem bil narejen na skrivne, stkan v globočinah zemlje. Moj zarodek so videle tvoje oči. V tvojo knjigo so bili vsi zapisani. Dnevi ti so bili oblikovani, ko ni še noben od njih obstaja. In zame, kako težke so tvoje misli o Bogu. Tako tukaj končam, se pravi, ta psalm govori, to me je zelo govorilo, moj zarodek so videle tvoje oči. Se pravi, človeško življenje se ne začne z rojstvom, ampak se začne se s početjem. In že takrat smo osebi, že takrat nam Bog daje ime, takrat